Po enem tednu uporabe S-Bike C80 Pro smo rekli, da strnemo malo občutke, da povemo, kako se nam je zdel, kaj nas je navdušil, kaj nam je bilo všeč. Kolo ima res zelo širok spektr uporabe. Narejen je predvsem zato, da je enostaven. Uporabljal sem ga jaz, uporabljala ga je moja žena. Slovenska znamka, namenjen zelo širokemu spektru uporabe, crossover SUV kolo. Nam je zelo všeč, dizajn se nam zdi tak modern, igriv. Poudarek je res na njegovi uporabnosti. Ima zelo enostaven vstop. Moderna kolesa ne rabimo ločevati na spol, moško kolo, žensko kolo. Kolo je pač za vse. Začnimo pri jedru kolesa. To je motor. Shengi, tretja generacija, podjetje z več kot 15 let izkušenj. 450 tisoč motorjev na leto naredijo, motori se uporabljajo na rent kolesih po svetu in Evropi, kar priča o njegovi sigurnosti, mi z njim nimamo praktično nobenih problemov. Zelo visok navor, 90 Nm, pri različnih kadencah, tudi ko mi zelo počasi in ležerno obračamo pedala, motor nudi zares vso podporo in asistenco, ki si jo lahko želimo. Ta motor je neverjeten. Zelo, zelo velik navora daje pri praktično zelo nizki energiji, ki jo mi namenimo pedalom. Lahko je hkrati varčen, če izberemo nizko stopno pomoči, pa zelo pomaga, če izberemo visoko stopno pomoči, čist vezano na naše potrebe. Druga najbolj pomembna lastnost vsakega električnega kolesa ali pa za nekatere celo prva je sama baterija. Na tem kolesu snemljiva baterija 485 vatnih ur, kar v prevodu pomeni nekje od 50 do 80 km sproščene uporabe po različnih terenih, različnih nakloninah, z enostavnim polnjenjem ali na kolesu ali pa, ko je baterija sneta nekje v vašem stanovanju. Ekranček kolesa z vmesnikom, ki je na levi strani krmila, si lahko izberete asistenco pomoči, izbirate med petimi različnimi asistencami, samo asistenco lahko tudi popolnoma izklopite ali pa izberete program P, ki pa asistira med samo hojo in se kolo samostojno premika do hitrosti 3 km na uro. Zadaj najdemo 9-stopenski Shimano menjalnik z velikim razponom zobnikov, torej najdemo tistega primernega za vklanec in tistega za večje hitrosti. Imamo gorsko vzmetno predno vilico, ki omogoča udobnost kolesa na grobih terenih, makadamu, tudi kakšni korenini. S kolesom smo se vozili tudi po gozdu, enoslednicah, konkretnih poteh mogoče res ustvarjenih povsem za gorska kolesa in se je stvar super obnesla. Tudi same pneumatike na kolesu so bolj grobe, namenjene res različnim terenom. Na krmilu bomo našli zelo prijetne usnjene ročke, zato da se naše roke čim bolj udobno počutijo med samo vožno. Hidravlične disk zavore, torej ne na pletenico, ampak na olje. S tem je zagotovljena konkretna zavorna moč, ne glede na težo in hitrost, ki jo uporabnik lahko med samo vožno proizvede. Zmogljivi obroči, aluminijast okvir. Ena izmed stvari na kolesu, ki nam je pomembna, vedno, ko kolo testiramo, je sedež. Sedeži so lahko ena najbolj neprijetnih stvari na kolesu ali pa ena bolj prijetnih stvari na kolesu. Tukaj smo s sedežem zadovoljni. Gre za Royal Gel model od proizvajalca Sele Royal, ki je eden največjih proizvajalcev sedežev na svetu in jih dela tudi za različne druge znamke koles. Udobje je res ena najbolj pomembnih stvari pri SUV crossover modelih. Tukaj udobja ne manjka. Proizvajalec je zato poskrbel z ergonomskim krmilom in samo pozicijo uporabnika, da ima ravno hrbtišče med samo vožno. Ko smo na kolesu, se počutimo udobno, smo v neki naravni poziciji, še vedno ima pa kolo dovolj odzivnosti. Kolo obstaja v univerzalni velikosti, torej se z njim lahko prevažajo uporabnice nekje višine 160 cm in pa jaz, ki sem majhen višji, tam nekje do 1,90 m. Vse se nastavi z višino sedeža.
lahko se potem tudi nastavi drugače samo krmilo. Vozne lastnosti kolesa so zelo dobre za različne podlage, za različne situacije. Zelo dobro se odzove vsem našim željam. Biserno bela barva, zelo elegantna v kombinaciji z rdečo in črno, meni zelo všeč. Dodatna oprema, ki jo lahko nadanemo na samo kolo, je različna. Zadnji prtljažnik pride že v osnovi, isto blatniki. Prtljažnik lahko izkoristimo za montažo torb, različnih košar, za prevoz vseh možnih stvari. Torbo se lahko montira tudi pod krmilo na prednjem delu. Predpripravljen je za montažo nosilca bidona. Ostali dodatki, opora oziroma tačka kolesa je na kolesu. Lahko dodamo svetila, v sami osnovi so odsevniki zadaj in spredaj. Lahko dodamo tudi luči in spredaj in zadaj. Za najrazličnejše želje pa da, nam kolo se da namontirati res praktično vse.